Predstavljamo vam vozilo Volkswagen Caddy z dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2022 in ima 6208 prevoženih kilometrov. Vozilo ima zadnji spušni lonec v odličnem stanju, zadnje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so v odličnem stanju, prav tako na desni strani so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Rezervoar goriva je brez poškodb, je v odličnem stanju. Leva in desna zaščita podvozja obe sta brez poškodb in sta v odličnem stanju. Prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so brez poškodb, so v odličnem stanju. Prav tako na desni strani so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Zaščita motorja je brez poškodb, je v odličnem stanju. Prednji odbijač vozila je brez poškodb, je v odličnem stanju. Prednje levo platišče je brez poškodb, je v odličnem stanju. Pneumatiki so letnik 2021 in imajo 5 mm profila. Levi prak vozila je brez poškodb, je v odličnem stanju. Zadnje levo platišče je brez poškodb, je v odličnem stanju. Pneumatiki so letnik 2021 in imajo 5 mm profila. Zadnji odbijač vozila je brez poškodb, je v odličnem stanju. Zadnje desno platišče je brez poškodb, je v odličnem stanju. Pneumatike so letnik 2021 in imajo 5 mm profila. Desni prak vozila je brez poškodb, je v odličnem stanju. Prednje desno platišče brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike letnik 2021 ter 5 mm profila.